Miha, kako pa ti doživljaš tale praznični čas? Kaj naj ti rečem? Iskreno rečeno, ne. Ker imam še 4 teste do praznikov. Tako da niti malo še nisem prazničen. No, name je pa včeraj naredila vtisna zgodba. Prebrala sem jo na spletu in moram reči, da je z njo tudi v šolske obveznosti prišel praznični duh. Ti jo povem? Daj. Do Božiča je bilo le še nekaj dni. Vrsta nejevoljnih kupcev se je vila do blagajne. Vsem se je mudilo, neka starejša gospa na začetku vrste pa je vseeno čebljala z eno samo prodajalko. Ta pulover je za mojo vnukinjo, je pojasnjevala. Učiteljica bo, veste, in zelo dobro je gre, zelo prijetnega fanta ima. Klepetala je kot dež in počasi preštevala drobiž. Ne da bi sploh opazila kačo kupcev za seboj, ki so se že nejevoljno prestopali. Ko je končno plačala, je prodajalka z računom dala še listek. Kaj pa je to? Je vprašala in pokazala na košček papirja. To je kupon za 15-odstotni popust pri vašem naslednjem nakupu, je odgovorila utrujena prodajalka. O, hvala gospa, ampak tega ne bom potrebovala, je zažarela. Izvolite, vi ga lahko kar zdaj izkoristite, je rekla in ga izročila moškemu, ki je bil za njo v vrsti. Moški se je začudil in zamomljal besedo zahvale. Stopil je k blagajni in izkoristil kupon in ko mu je prodajalka z računom dala novega, se je takoj obrnil in ga dal ženski za seboj. Gospa je prav tako dala svoj kupon naslednjemu in tako je šel naprej, vse do konca, dokler od prejšnje nejevoljne kače ni ostalo eno samo božično darilo. Eno samo majhne dejanje pozornosti se je spremenilo v plaz dobre volje in vsakogar oplazilo z živim božičnim duhom. Zato bi bilo dobro širiti čarobnost praznikov prav vsak dan. Ne samo takrat, ko ni testov in ne samo v decembrskem času. Ljudem enostavno moramo pokazati, da smo vsi vredni ljubezni. Se strinjam s tabo. Vas, spoštovane gospe in gospodje, pa vabim k sodelovanju pri akciji Anina zvezdica, ki jo, tako kot vsako leto, tudi letos izvajamo na naši GCC. Po koncertu se lahko ustavite v preddverju pri dijakih 4. A in z dobrim dejanjem pripomorete k obuditvi božičnega duha tudi pri tistih, ki si težko privoščijo polepšane praznike. V preddverju pa je tudi škatica za prostovoljne prispevke, ki pa bodo namenjeni nam, glasbenikom z GCC. Na tem mestu, v naši sredi, lepo pozdravlja tudi našo nekdanjo dijakinjo, zdravnico in veliko humanitarko, nosilko laskavega naziva Ona 365, gospod Nino Kozorog, ki nam je na GCC velik zgled in najboljši dokaz za to, da lahko tudi kot posamezniki spreminjamo svet na bolje. Veseli smo, da se je odzvala našemu vabilu in nocojšnji večer preživlja v naši družbi. Čas, da prisluhnimo fantovski vokalni zasedbi Favoza pod taktirko profesorja Gregorja Deleje. Thank you.
praznikov, a jih iščemo v trgovinah, v lučkah, okraskih, ognjemetih, namesto v svojih srcih, kjer se resnično skriva pravi praznični duh. To je v edinstveno zgodbo o ljudeh, odnosih, dobroti in upanju ujel angleški pisatelj Charles Dickens, ki je zapisal, da je ljubeče srce najbolj resnična modrost. Dickensova božična zgodba je navdihnila tudi naše nocojšnje goste, učence tretje osnovne šole, ki so 23. novembra v sodelovanju z našo šolsko zasedbo Nonet GCC+2 premierno izvedli nov medšolski glasbeno-gledališki projekt Božična pesem. Prisluhnimo.